pozdravljeni na novinarski konferenci pred svetovnim dnevom Alzheimerjeve bolezni, ki bo 21. septembra. Konferenca organizira Društvo Spominčica v sodelovanju z Zdravniško zbornico. V Sloveniji živi 47 tisoč ljudi z demenco, v naslednjih 25 letih pa naj bi se ta številka še podvojila. Strokovnjaki bodo predstavili novosti in pa aktivnosti na tem področju. Predstavil se bo pa tudi gospod svojo osebno izkušnjo. Sedaj pa predlagam, da začnemo predsednica Zdravniške zbornice, profesorica doktorica Bojana Beović, bo povedala nekaj uvodnih besed. Vse je v redu, bomo takole. Ja, torej, lepo pozdravljeni in hvala za udeležbo in pomoč pri širjenju informacij in ozaveščanja o Alzheimerjevih bolezni. Zdravniška zbornica že tradicionalno organizira to tiskovno konferenco skupaj z Društvom pacijentov Spominčica. Iz dveh razlogov. Na eni strani se zavedamo zdravstvenega problema te bolezni in pomena, da bolnike obravnava različne specialnosti. To ni samo problem nevrologije, psihiatrije, ampak potrebujejo bolniki večdisciplinarno obravnavo in zelo pomembno se nam zdi, da je čim večje število zdravnikov seznanjenih z boleznijo zaradi njene zgodne prepoznave, zgodne terapije, ukolikor je ta vendarle do neke mere možna in potem seveda ustrezne specialistične obravnave naprej. Obenem smo pa zelo hvaležni društvu bolnikov, civilni družbi, ki se s tem problemom ukvarja in ob naraščanju nekaterih bolezni, ki ga lahko pričakujemo z spremembami v starosti prebivalstva, bomo morali stopiti pravzaprav skupaj v obravnavi teh bolezni ljudje, prebivalci Slovenije. Ne samo stroka, ampak tudi družine, tudi prostovoljci, ljudje, ki se problema zavedajo. Tako, če hočete, v preventivi in zgodnem prepoznavanju, kot tudi potem življenju z ljudmi, ki to bolezen imajo. Tako da jaz bom se zahvalila za vašo pozornost in seveda prepustila besedo kolegom, ki področje podrobneje pokrivajo. Najlepša hvala. Nadaljevala bo predsednica Društva Spominčica, gospa Štefanija Slovec. Kakšne so torej aktivnosti vašega društva? Ja, dober dan, lep pozdrav vsem. Se zahvaljujem Zdravniški zbornici za povabilo, ker tukaj imamo že tradicionalno ob dnevu, svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni, tiskovno konferenco. Tudi naj omenim takoj, da je tudi zbornica ena od demenci prijaznih točk, ena od prvih postala. Prva je bila pri varuhu človekovih pravic, mislim, da je vaša pa druga, tretja. Tako da moram reči, ta mesec je že tradicionalno ozaveščenje in še vedno je velik problem in to delamo s vsemi svojimi aktivnostmi v mesecu septembru in celo leto. Ozaveščanje, zmanjševanje stigme in preventiva. To je še vedno problem in čeprav se leta 2000 o demenci praktično ni govorilo, je bila čisto drinjena na stran, je bil tukaj narejen velik napredek, ampak še vedno je treba nadaljevati. No, kar se tiče demenci prijaznih točk, moram povedati, da se priključuje vedno več najrazličnejših organizacij, inštitucij. Zelo smo ponosni in veseli, da se v zadnjem letu se je pridružilo naši mreži demenci prijaznih točk, kot jo imenujemo, veliko zdravstvenih domov. Kajti tudi velik problem so družinski zdravniki, ki niso bili ozaveščeni, kot tudi profesor Pirtošek reče, v njegovem času se o tem niso niti učili, tako da je treba tudi na tem področju narediti velik korak, ker ljudje s problemom z demenco pridejo pravzaprav najprej do družinskega zdravnika, taka je pot.
tukaj je še veliko problemov, tudi, ki jih tudi moramo omeniti, da imajo družine velike probleme, da te bolnike sploh spravijo k zdravniku. In to imamo tisto, da ne, rečem na en način, grozno številko, da samo vsak četrti šele ima diagnozo. Tako slabo je na tem področju, zato je treba ozaveščati, da bi spravili ljudi, ki imajo prve znake demence, čim prej k zdravniku, ker vsa zdravila, ki jih imamo na voljo, pomagajo največ na začetku. No in tukaj po 20 letih je zdaj novo zdravilo, ki ni magično zdravilo, da ga poješ in si drug dan zdrav, ampak je velik korak, vsaj en premik je, ker več kot 20 let ni bilo tukaj nobenega premika na tem področju, medtem ko pri Parkinsonu multipli je polno novih zdravil. No, tako da mi tudi upamo, da bo na našem področju, o tem bo več povedala Milica Kramberger o zadnjem zdravilu. No, skratka, tudi lekarne se pridružuje demenci prijazni točkam. To je en način, kako priti čim bliže na men teh točke, da pridemo čim bliže do družin, do ljudi, ki imajo probleme in da tudi vsi prepoznavamo v kjerenkoli okolju prve znake in da vemo, kako z temi ljudmi komunicirati. To je zelo pomembno, ko enkrat veš to, si že na polovici poti, je polovico dost lažje živeti s takim človekom naprej. Informacije pri demenci res veliko, veliko pomagajo, da se družina znajde v tej situaciji. Naj omenim, da glavna naloga spominčice od začetka, odkar je bila ustanovljena, ki je ustanovil dr. Kogoj leta 97, je pomoč svojcem. Spominčica ima vse polno raznih aktivnosti na naši spletni strani, Facebooku so dosegljive, izdajamo revijo Spominčica, to lahko povem, da smo edini v Evropi, ki izdajamo tako revijo Spominčica, kjer je polno informacij, člankov in intervjujev z zdravniki, pa seveda telefonska številka, tako. Drugo pa, da omenim, kaj so bile v zadnjem letu pomembne stvari. Pomembne stvari so bile, da smo lansko leto, da je vlada potrdila strategijo. Za to strategijo smo se zelo trudili, tako tukaj smo pravzaprav, nas je kar nekaj prisotnih, ki smo v delovni skupini pri Ministrstvu za zdravje. Letos januarja je bil sprejet tudi akcijski načrt. Naj omenim, da seveda Svetovna zdravstvena organizacija spodbuja vse svoje države članice, ki jih je 196, da sprejmejo čim prej strategijo in strategijo ima samo 48 držav, tako da smo mi med njimi, tako da na to smo lahko tudi ponosni. Seveda, kaj pa je naprej pa pomembno, te cilje, ki so zapisani v strategiji, tudi realizirati in uresničiti. No, drugo, kar je moram omeniti, da na ozaveščanju in zmanjševanju stigme smo vseeno kar veliko naredili, nikoli ne dovolj, ampak še vedno ostaja najbolj weak point, da rečem, točka najšipkejša, kjer smo najmanj premika naredili, to je pa pomoč na domu. Več kot 90% ljudi živi doma in tam so res veliki, veliki problemi, ker bolnik z demenco postane kmalu odvisen od pomoči svojih svojcev. S sabo imamo Tomaža Gržiniča, ki je eden redkih primerov, tudi v drugih državah jih je zelo malo takih, jih težko najdejo, ki je kljub temu, da ima diagnozo 7-8 let, on še vedno je aktiven, igra tenis, riše, včeraj smo imeli zelo lepo otvoritev razstave njegovih slik iz preteklosti, riše pa še vedno, potem vam bo nič ni slabše, potem bo lahko narisal tudi, kako nariše portret človeka z eno potezo. Tako da to je kot primer, kako človek dobi dovolj zgodaj diagnozo, jo sprejme in ima veliko podpore od svojih prijateljev. On ima veliko mrežo tenisačev in ostalih prijateljev, ki se z njimi druži in tudi seveda spominčico, k nam pride velikokrat. Je član Svetovne Alzheimer organizacije bolnikov z demenco, ki jih je malo, ki jih je težko dobiti, tudi bil je aktiven član v Evropski delovni skupini bolnikov z demenco. Moram reči, da je končno tudi Alzheimer Europe ustanovil skupino svojcev, ker mi svojci lahko povemo še več. Ne? Pomembno je pa, da se sliši glas tistih bolnikov, ki še lahko govorijo, ki so aktivni, ki znajo tudi še angleško po možnosti, ker je zelo pomembno slišati njihov glas, kako oni mislijo in vidijo in kakšni so njihovi problemi z njihove strani. No, skratka, strategijo imamo pod streho, zdaj se trudimo, da jo bomo realizirali.
In pri zakonu o dolgotrajni oskrbi ves čas nekako sodelujemo tudi z ministrstvom, ker nas zelo skrbi in to ves čas poudarjamo, da v dolgotrajni oskrbi, ki bo počasi le zaživela, da se posebej poskrbi za bolnike z demenco. Ker za bolnike z demenco mora priti domov oseba, ki ima znanje, ki ve, kako z njimi delati. Komunikacija je zelo pomembna. Brez tega ne gre, no, zato je treba, to poudarjamo, da ti, ki bojo hodili domov, da imajo znanje o demenci in da prihaja vedno več ali manj eni in isti človek, ker oni se ne privadijo na novega in ga ne prepoznajo in se ustrašijo. Tako da na tem delamo, da bi naša dolgotrajna oskrba zaživela tudi posebej za te ljudi in pomagala družinam, ki jih je zelo, zelo veliko. Številke ste že povedali in za vsako osebo z demenco, to so uradni podatki svetovne tudi zdravstvene in Alzheimer organizacije, za vsakim bolnikom z demenco so vsaj trije ljudje, ki se z njimi ukvarjajo. Od družine do socialnih delavcev in zdravstvenih delavcev. In demenca je ena najdražjih bolezni. Število bolnikov še vedno narašča po svetu in je največji zdravstveni, socialni in finančni problem držav in družbe. No, naj še omenim, da je Alzheimer Europe že dal pobudo večkrat, da postane demenca prioriteta sociale, zdravstva, preventive raziskav. Lansko leto oziroma letos pred volitvami so dali spet pobudo in vedno nas tudi organizacije za demenco pokličejo, da sodelujemo s kandidati za evropske poslance, da si prizadevajo na področju demence. In skratka, pobuda je bila, da postane demenca prioriteta politike, da se odločevalci več s tem ukvarjajo. Tudi velik problem je na področju raziskav, ker je še vedno v resnici premalo denarja za raziskave. To večkrat povemo, da je za področje raka 10-krat več denarja kot za področje demence. Čeprav je bolnikov z demenco še enkrat več kot bolnikov z rakom. Tako da je tukaj še vedno premalo denarja, raziskave so drage, ampak luč na koncu tunela pa vseeno je. Ne? To bo Milica več povedala. No in na koncu naj zaključim, skratka, ta mesec je vse polno aktivnosti, glavni dogodek je v soboto, sprehod za spomin, tako da vabimo, kdorkoli se nam lahko pridruži, izpred Narodne galerije, ki je tudi naša točka. V Narodni galeriji imamo vsak mesec Alzheimer kafe, vedno imamo najboljše predavatelje, najbolj znane zdravnike, vedno tudi poudarim, da so zdravniki naši največji prostovoljci. Drugih prostovoljcev imamo manj, najbolj nam primankujejo prostovoljci, tisti, ki hodijo domov. To pa tudi družine najbolj sprašujejo. Tako da imamo močno podporo pri zdravnikih in naši zdravniki so tudi člani strokovnega odbora Spominčice, vsi trije tukaj. No, tako skratka, to je sprehod. Sprehod bo pa tudi po celi Sloveniji se odvijajo različni sprehodi. Gremo izpred Narodne galerije do župana. Župan je pokrovitelj sprehoda, tam je sprejem in nazaj. In to sem pa že omenila, da je včeraj bila uspešna razstava v Višnji gori, priporočam, da si jo ogledate. Bila je polna dvorana, tudi Tomaž se je ravno kar preselil v dom DSO Fužine pred enim tednom. Tako da včeraj so ga prišli pogledati in podpreti tudi direktor doma in strokovni delavci iz doma. Bilo je polno ljudi in priporočam ogled hiše Kranjske čebele, ki je lep muzej. In tako, no, tukaj bi je zaključila, ker o demenci je preveč za govorica, tako da prepuščam besedo naprej. Najlepša hvala. Jaz predlagam, da nadaljuje kar profesor dr. Zvezdan Pirtušek, predstojnik katedre za nevrologijo na medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani in je predsednik strokovnega sveta Spominčice. Ja, jaz vam lepo zahvaljujem za povabilo in posebna zahvala medijev, ki so v tej naši skupni borbi vedno na strani bolnikov in tudi nas, ki skrbimo za njih. Mogoče bi o dveh stvareh spregovoril. Eno je to, kar se imenuje strategija, a ne? In drugo je to, kar se imenuje praktična izvedba strategije. A ne? Torej, strategija je pravzaprav izraz
neke države ali pa politike, da ji je za nekaj mar. A ne, tako da recimo države imajo strategijo za podnebne spremembe, strategijo za vode in tako naprej. No in tako je naša država, ena izmed tistih 48, ki je pripoznala, da je demenca nekaj takega, kar res zasluži pozornost vse družbe celotne, torej države, in se je odločila, da bo za to naredila strategijo. No, to je že druga strategija, ki jo je Slovenija torej naredila, in moram reči kot eno pohvalo vsem nam, da je Slovenija, mislim, da med 48 državami, ki imajo strategijo, se pravi med tistimi družbami, ki rečejo, za nas kot družbo je zelo pomembno, da se skupaj z bolniki, njihovimi skrbniki, borimo proti tej bolezni. No, ta strategija, ki smo jo na koncu sprejeli kot en tak politični akt, je strategija obvladovanja demence do leta 2030, ne, in daje nekih 10 točk, na katerih moramo kot država delati. Najprej je to, da pravzaprav se zavedamo, da velik del demenc lahko mi preprečimo. En čudovit članek je morda, da bo dr. Rusova o tem pol malo več povedala, ne, v Lancetu, ki pravi, za vse demence na tem planetu, če bi se držali določenih načinov življenja, slogov življenja, da bi 45% teh demenc bilo manj. No in tudi ta naša strategija bo dala velik poudarek na preventivo, kaj se da narediti, da imam manj možnosti, da to demenco dobim. Potem, ko demenca enkrat pride, je zelo pomembno, in tu prihajam na točko 2, da jo zgodaj diagnosticiramo. Že gospa Zlobčeva je povedala, da čim prej uvedemo terapijo, tem bolj kvalitetno bo bolnikovo življenje. Potem, ko mi naredimo to diagnozo, je pa pomembna nekaj, kar se imenuje podiagnostična multidisciplinarna obravnava. Veliko strokovnjakov se mora zavrteti okrog tega bolnika z demenco. Ni samo nevrolog ali psihiater tist, ampak nasprotno v razvoju demence vse bolj in bolj prihajajo trenutki, ko ta bolnik potrebuje morda socialnega delavca, morda psihologa, morda logopeda, morda fizioterapevta, v veliki meri medicinsko sestro. Ne? Tako da ta multidisciplinarna obravnava je tisto, kar mu resnično izboljšuje kvaliteto življenja. Potem to, kar je, ne priham do naslednje, četrte točke, mi danes razne bolezni lažje obvladujemo, če se zavedamo uporabe sodobnih informacijsko-komunikacijskih tehnologij. In tudi te bomo skušali uporabiti v podporo osebam z demenco. No, potem je zelo pomembno, prihajam k točki 5, da se borimo proti stigmi. Še vedno danes večina ljudi, pravzaprav, ki prihajajo v stik z demenco, jih je bodi si strah, bodi si sram, a ne, svojega dedka skrivajo. Čim več govorimo o demenci, tem manjša bo stigma. Demenca je somatska bolezen možganov, kakor je recimo pljučnica, somatska bolezen pljuč, za to razliko, da demenca posega na prav vse socialne, ekonomske, psihološke in tako naprej polja našega življenja. No, naslednja naša zaveza v obliki še točke 6 je, da moramo izobraževati bolnike, dokler lahko sledijo, moramo izobraževati skrbnike, moramo izobraževati vse, ki pridejo v stik, a ne, strokovne sodelavce. To izobraževanje mora biti kvalitetno, želimo si, da bi bilo certificirano, ne, zelo se upiramo raznim predavanjem, ki jih recimo kakšno podjetje, ki prodaja magične kapljice, ki vas bodo pozdravile, stanejo sicer 200 evrov, a ne, in pridete tja, da vam
dajo neko predavanje o demenci, poleg tega pa pričakujejo, da boste kupili še tiste kapljice. Skratka, to bi moralo biti izobraževanje, ki je znanstveno, ki je neutralno, ki je certificirano. V točki 7 se zavedamo z velikega pomena, da zbiramo podatke o teh bolnikih, da naredimo nek register, a ne? In v točki 8 tudi to, kar je predsednica poudarila, kako boleče malo je denarja za raziskave v demenco. Ne? Sploh o bolezni možganov. No, potem vse to bi lahko eventualno uresničili, če bomo uresničili točko številko 9 in to je vzpostava nacionalnega centra za demenco. Slovenci smo, veste, nas je 2 milijona. To pomeni malo predmestje Londona, eno izmed mnogih predmesti Londona. In vendarle v tej mali Sloveniji, recimo Ljubljana ne ve, kaj počne Maribor, Maribor nima pojma, kaj se dogaja na obali, psihiatrija, zdaj zimo doktor Rusove, ne ve, kaj se dogaja na nevrologiji, nevrologija, zdaj zimo doktor Krambergereve, torej ne ve, kaj se dela na psihiatriji, oboji znamo biti mogoče dismisivni, arogantni do splošne medicine, ki nosi le skratka eno težko breme tega. Fizioterapevti ne vedo, kaj delajo delovni terapevti in čutimo neko potrebo, da pravzaprav iz ene točke to nekako uskladimo, želimo si, da bi bila to neke vrste služba, center, inštitut, skupina služb, ne karkoli, ampak nekaj, kar bi ta 2 milijona ljudi skoordiniralo na področju demenc. In potem zadnja 10. točka je, seveda imeli smo grenko izkušnjo leta 2021-2022 za COVID-om in se bi radi pripravili tudi, če bi bila kaka druga bodisi epidemija ali izredne razmere, da ne bi ponavljali napak, ki smo jih morda naredili v času epidemije COVID-a in da bi neko posebno pozornost posvetili tem bolnikom. Vidite, to je ta strategija v 10 točkah. Zdaj pa seveda si želimo, da bi politika to strategijo preko nečesa, kar smo ne akcijski plan, to uresničila. Na večino, moram reči, čakamo. Mogoče bi pa vsem povedal že nekatere stvari, ki so zasijale kot neke lučke na koncu tunela. Eno je, da je bilo, mislim, da še pred poletjem, a ne, da je Ministrstvo za zdravje razpisalo projekte, a ne, dodelilo denar za projekte za kvalitetno obravnavo demenc po domovih, z društvi bolnikov in podobno. Ena druga lučka je v zvezi s tem, kar nam bo dr. Krambergereva pripovedovala in to je, da je Evropa pred kratkim odklonila eno zdravilo, ki ga v Ameriki na Japonskem že imajo. Ne? Moj znanci je rekel, da Evropa vidi, da je kozarec pol prazen tam, kjer drug del sveta, Amerika, Japonska, Kitajska, Južna Koreja, vidijo, da je kozarec pol poln. A ne? Mi ga vidimo kot pol praznega, oni ga vidijo kot pol polnega. Verjamem, da nam bo dr. Krambergereva povedala o neki naši po svoje tihi žalosti ob tem pesimizmu evropskih institucij. No, pa kakorkoli v Sloveniji smo se micem že začeli pripravljati, tako smo imeli na Ministrstvu za zdravje srečanje terciarnih ustanov v Sloveniji, a ne, da bomo vzpostavili nek pilotni projekt z nakupom diagnostičnih aparatur, ki so potrebne in z načrtom prostorsko-kadrovskih potreb, ko bo to novo zdravilo prišlo. A ne? Potem pa še eno lučko bi povedal na koncu tunela iz mene znanega. V Evropi obstaja eno združenje, trenutno se imenuje JPND, Joint Programming for Neurodegenerative Diseases. Skratka, to je vrhovno neka institucija v Evropi,
preko katere se delajo kvalitetne raziskave na področju bolezni možganov. Ta institucija se bo zdaj preimenovala in bo še bolj pomembna, preimenovala v nekaj, kar se imenuje Brain Health. No in iz meni neznanega razloga je iz Slovenije prišlo sporočilo, da Slovenija pravzaprav ni več zainteresirana za vlaganje v raziskave na področju možganskih bolezni. To je bil velik udarec, nihče ga ni pričakoval, no ampak moram reči, da smo imeli uspešne pogovore zdaj z dvema ministrstvima, eno je Ministrstvo za zdravje, eno je Ministrstvo za visoko šolje, ki mislim, da so uvideli svojo napako ali pa nekam nehoteno napako kakega od administratorjev tam, ki je to poslal v Bruselj in dobili smo čvrsto zagotovilo, da se Slovenija bo priključila temu Brain Healthu. Z drugimi besedami, to pomeni, da bodo tudi slovenski raziskovalci lahko v okviru Evrope sodelovali tudi na področju raziskav možganov. Hvala lepa. Najlepša hvala. Profesor Pirtošek, lepo ste že uvedli naslednjo govorko, docentko doktorico Milico Kramberger, specialistko neurologije z neurološke klinike UKC Ljubljana. Hvala lepa za besedo, hvala tudi za možnost, da vsako leto povemo, kaj novega se dogaja na področju Alzheimerjeve bolezni. Vemo, da je Alzheimerjeva bolezen dolgoletna bolezen, ki seveda stališča zdravljenja potrebuje različne pristope. Tiste novosti oziroma največje spremembe in take, take, ki prinašajo tektonske spremembe, je zadnji razvoj zdravil in odobritev novih zdravil, ki dejansko vplivajo na bolezenski proces Alzheimerjeve bolezni. Kot ste že slišali, se v Evropi na odločanju Evropske agencije za zdravila to v juliju ni zgodilo za naše okolje, ampak v lanskem letu so v Združenih državah Amerike in kasneje še v 6 drugih državah zdravilo, ki deluje na nakopičene bolezensko spremenjene beljakovine v možganjih, ki so najverjetneje osnovna problematika bolezni Alzheimerjeve bolezni, Alzheimerjevega tipa, so torej odobrili zdravilo, ki te nakopičene beljakovine uspešno odstranjuje, njihovo količino zmanjšuje in hkrati to prinaša tudi pomembno razliko pri bolnikih, ki to zdravilo prejemajo, napram tistim, ki tega ne prejemajo. Namreč ugotovili so, da je približno 27-odstotno izboljšanje stanja tudi, kar se tiče miselnih višjih živčnih funkcij pri teh osebah, ki to zdravilo prejemajo. To zdravilo se imenuje lekanemab in kot rečeno je odobreno v 7 državah sveta, tudi v Veliki Britaniji, žal pa še ne v Evropi, v državah Evropske unije. Priznam, da je strokovno javnost ta odločitev, ki se je zgodila na koncu julija, precej presenetila in razložili so, da pravzaprav menijo, da klinična učinkovitost tega zdravljenja in tudi možna škoda takega zdravljenja, torej učinkovitost, da ni dovolj velika in škoda, da je možno prevelika za osebe, ki bi to zdravilo prejemali. Po drugi strani pa, kot rečeno, v 7 velikih državah mislijo drugače, kot ste slišali. Dobro vemo, da je Alzheimerjeva bolezen izjemno kompleksno stanje, ki dolgo traja in ki lahko se pri neki osebi seveda razvije, ker je star človek 80 ali manj ali več let, pri nekomu drugemu, ki pa je morda 90, pa te bolezni ni. Zakaj? Zato, ker so številne razlike med nami vsemi.
in veliko različnih dejavnikov vpliva seveda na to, kdo bo bolezen razvil, kako bo njegova bolezen potekala in kdaj jo bomo ugotovili. In kar je nedvomno res, je to, da če ustrezno izbranemu bolniku, takemu, ki ima torej ustrezno zgodno obliko bolezni, ki nima pridruženih bolezni, ki bi ga lahko ogrožale, na primer, če ne potrebuje zdravila proti strjevanju krvi, kar veliko krat starejši ljudje potrebujejo, če nima na določen način zapisano v genih, torej zapisa za določeno beljakovino, ki je ključna za prenašanje maščob v telesu, reče se ApoE lipoprotein, če takih značilnosti pri osebi ni, potem je tveganje za slabo prenašanje takega zdravila, za komplikacije, na katere so opozorili v Evropski agenciji za zdravila, je bistveno zmanjšano oziroma so komplikacije klinično nepomembne. In tega se zavedajo v drugih državah, kjer so to odobrili in tudi iz tega se lahko naučimo in vemo, da je pravzaprav zato, da ko bo enkrat, verjamem, da tudi v evropskem prostoru bodo sedaj o tem zdravilu ponovno odločali bodo tudi o drugi učinkovini, ki odstranjuje te nakopičene beljakovine, ki se imenuje donanemab. In prepričana sem oziroma upam, da sem lahko prepričana, da bo tudi v našem okolju tako zdravilo v bližnji prihodnosti na voljo. Vsa ta skrb in vsa ta bojazen in mogoče tudi bojazen, ali je to dovolj varno za družbo, za bolnike, pa mislim, da se lahko pomembno zmanjša, če se strokovno okolje in pa tudi družba nasplošno na to obdobje dobro pripravimo. In kako se lahko pripravimo? Seveda tako, da bolezen zgodaj ugotovimo, da ugotovimo vse te možne slabe obete, se pravi, komu pravzaprav naj ne bi takega zdravila dali, komu bi mogoče škodili. Zato jaz mislim, da kljub temu, da se je zdaj čas, ko bo v našem okolju to na voljo, da se je oddaljil verjetno za, ne vemo, ali za nekaj dolgih mesecev ali mogoče za leta, upam, da ne, da se v tem času lahko seveda pripravimo na to, kako se lahko pripravimo, tako da pravzaprav izboljšamo naše načine diagnosticiranja, da se izboljša tudi prepoznavanje, da se izobrazijo širši krogi strokovni tudi na to temo in da tudi ljudje vedo in so obveščeni, da tako zdravilo, tudi če bo, ne bo pravzaprav za vse faze bolezni, ne bo za vsakega posameznika, čeprav bo imel zgodnjo obliko bolezni. Se pravi, to je nekaj podobnega, kot je pri kakšni drugemu sodobnemu zdravljenju, kjer je potrebno zelo pomemben premislek narediti in tudi bolnike zelo natančno spremljati in če želimo to vse izvajati v Sloveniji, seveda je potrebno veliko sprememb v našem funkcioniranju. Potrebna je, tako kot je nam bilo, kot nam je bilo, če rečem, obljubljeno, da nam bojo v pilotnem projektu na Ministrstvu za zdravje omogočili na 2 lokacijah v Sloveniji, da bomo lahko se na to pripravili, se pravi, tako prostorsko, kadrovsko, kot z opremo, da bomo izvajali ustrezna izobraževanja in da bomo, ko bo prišel ta, upajmo, da bližnji čas, ko bo tako zdravilo na voljo, lahko izbrali pravilno, lahko izbrali dovolj varno in da bomo imeli tudi pogoje za to, da bomo lahko bolnike potem tudi spremljali, tako da bodo imeli od tega svojega zdravljenja največ. Seveda si želimo,
da bi ta zdravila so v drugih državah registrirana za zelo zgodnjo fazo bolezni, to pomeni za tako imenovano blago kognitivno motnjo ali za zelo zgodnjo fazo demence Alzheimerjeve, samo Alzheimerjeve. Če s takim načinom zdravljenja podaljšamo to dobro obdobje, ko je človek še samostojen, ko potrebuje nič ali zelo malo pomoči, da se mu lahko to obdobje življenja, torej kvaliteta tega časa ohrani za 6-8 mesecev ali eno leto, jaz mislim, da je to zelo velika prednost za, kot je povedala gospa Zlobec, za tako zelo drago stanje, kot je demenca. Se pravi, če bo človek dlje časa v boljšem stanju, bo to za družbo, čeprav bo potrebno se zdaj pripraviti, investirati, bo dolgoročno to dobra naložba in bo naša družba lahko kvalitetneje živela. Vsi se seveda staramo in pri vseh nas je možnost, da bomo prišli do tega, da se nam razvija taka ali kakšna druga oblika nevrološke bolezni možganov. Izjemno presenetljivemu in negativni odločitvi smo našli vseeno nekaj dobrega v tem, tudi splošno v evropskem prostoru, in nismo izgubili upanja, da bojo ob naslednjih odločanjih vseeno Evropo ohranili ob boku z drugimi državami, ker v drugem primeru bomo močno prikrajšani, ne samo tisti, ki se s tem ukvarjamo, ampak predvsem pa bolniki in družba kot celota. Tako da hvala za vašo pozornost. No, tukaj bi samo dodala, kako pomembno je ozaveščanje, ravno zato, da pridejo ti bolniki, da jih čim prej zapazimo v zgodni fazi, ker zdravila, ki prihajajo, so namenjena prav tistim v res zelo zgodni fazi. Zato je pomembno, da ozaveščamo vsi in mediji veliko naredite koristnega, da ljudje pomislijo, da imajo demenco, ko je v začetku zelo težko jo prepoznati. Najlepša hvala. Nadaljevala bo asistentka doktorica Polona Predlog, specialistka psihiatrije z psihiatrične klinike UKC Ljubljana. Pozdravljeni, tudi jaz se zahvaljujem za to priložnost, da lahko vsako leto povemo novosti. In morda imamo res manj trdne obete na področju zdravljenja, kar nas seveda žalosti, imamo pa za to še naprej dobre novice na področju preventive. In v letošnjem letu so namreč na voljo novi trdni dokazi na področju preprečevanja demence in vemo, da se življenjska doba daljša in pričakujemo, da bo število ljudi, ki živijo z demenco, vsako leto večje, kar trend je. Ampak še nekaj let nazaj smo zelo pesimistične napovedi imeli o eksponentni rasti, se pa ob zdajšnjih analizah kaže, da zlasti v razvitih državah, više proračunskih, se ta trend vseeno ne povečuje tako hitro, kar je zelo dobra novica, in še poudarja to potrebo potem, da pravzaprav dejavnike tveganja za demenco dobro opredelimo in da smo uspešni v preprečevanju. In poročilo komisije Lancet, ki vsakih nekaj let zbere trdne dokaze kvalitetnih študij in metaanaliz, je ravno v letošnjem letu spet objavljeno in pravzaprav se kaže že zadnja leta, da se ta naša kognitivna in fizična rezerva tekom celotnega življenja razvija in krepi in da so najverjetneje ti trendi, ki jih zdaj opažamo, da ta rast ni tako hitra, posledica res ukrepov za zmanjševanje teh obremenilnih dejavnikov, predvsem vaskularnih oziroma žilnih, kjer največ prispeva to, da je manj kajenja, in da zdravimo visok krvni tlak in tako dalje. In vse več je torej dokazov, da če odpravimo dejavnike tveganja, zmanjšujemo lahko nastop ali pa odložimo nastop demence. In od 12 dejavnikov tveganja smo govorili zdaj že zadnja leta, med njimi so to nižja izobrazba,
pa depresija, izguba sluha, prekomerno uživanje alkohola in kajenja, višji krvni tlak, debelost, slabša telesna aktivnost, poškodbe glave, onesnažen zrak, socialna izolacija, pa sladkorna bolezen. To so zelo znani opredeljeni dejavniki tveganja. In v letošnjem letu so pa še dokaze za dva nova dotali, in to je nezdravljena izguba vida, zlasti tista, ki v kasnejših starosti nastopi, slab vid, ki ga ne korigiramo, in visoka raven LDL holesterola ne bi pomembno lahko pomembno povečata tudi tveganje za demenco. In to so kar pomembna spoznanja, ker kot je že profesor Pirtošek omenil, 40 ali pa 45 odstotkov demence bi verjetno po preračunih lahko preprečili, če bi uspešno naslavljali te dejavnike tveganja v populaciji. In prav tako smo vedno veseli raziskav na področju postdiagnostične podpore, kjer se tudi v našem prostoru nabor storitev zagotovo krepi. In vse več je tudi trdnih dokazov, da s prehranskimi pa telesnimi intervencami, takih, ki skrbijo za funkcionalno gibljivost ljudi, lahko tudi izboljšujemo kvaliteto življenja in moramo ves čas stremeti k temu, da tudi izboljšujemo kvaliteto življenja pri ljudeh, ki pa že imajo demenco. In na klinični ravni pri nas je verjetno največja novost v letošnjem letu, da bomo uvedli 3 nove specialistične ambulante. Prva bo ambulanta za zgodno diagnostiko kognitivnih motenj. Kot je lepo vod naredila dr. Kramberger, se moramo na vseh področjih ne zavedati, da je izjemno pomembna zgodna diagnostika, zato bomo mi zdaj ločili ambulante in čakalno vrsto za ljudi, ki že imajo dolgo časa težave in prihajajo prvič na pregled. Zagotovo bomo tudi njih naročili v obstoječe ambulante. Ta ambulanta bo pa vzpostavljena v okviru enote za gerontopsihiatrijo in bo predvsem namenjena tistim mlajšim, ki imajo res začetne težave še, in so se nedavno pojavile kognitivne težave, da bomo omogočali bolj zgodno diagnozo in seveda to vse počnemo v upanju na to, da bomo lahko tudi pomembno zdravljenjem naslavljali bolezen in zagotovo verjetno, čez mesece, pa čez leta, če smo zelo pesimistični. In druga ambulanta bo ambulanta za depresijo v starosti, ki bo bolj tudi usmerjena in glede na to, da je nezavidljivo visok suicidalni količnik v starosti še vedno, kljub temu, da se trend lepo zmanjšuje v ostalih starostnih skupinah, pa ostaje izjemno visok v starosti nad 80, se kaže res potreba potem, da vzpostavimo specializirano ambulanto, kamor posebej naročamo. To je pomembno tudi v luči ločevanja med depresijo in demenco in vzpostavljena bo možnost vključitve v program za rezistentno depresijo pri tistih, ki imajo res bolj rezistentna stanja. Tretja bo pa ambulanta za zgodno nevropsihološko diagnostiko tistih, ki imajo spremembe v kognitivnem funkcioniranju, in to bo pa v bistvu klinično-psihološka subspecializirana ambulanta, ki bo povezana z ambulanto za zgodno diagnostiko in ostalimi ambulantami, ki bo še bolj specifično lahko bolj te kognitivne težave pri pacijentih naslovila. Tako. Če strnem ta strokovni del, smo veseli, da vsako leto lahko kaj novega vsi mi obljubimo in res stremimo k tem, da izboljšujemo kvaliteto življenja ljudem, ki trpijo za demenco. Hvala. Najlepša hvala. Zdaj bo pa svoje osebne izkušnje z demenco predstavil Tomaž Gržinič. Prej, ko smo hodili sem notri, smo rekli, življenje je borba, kakšna pa je. Včeraj sem preveč govoril, mogoče danes čist malo. No, pa vseeno. Kakšna je torej vaša vsakodnevna nekako borba, ki jo zelo uspešno premagujete? Ja, ne, jaz takrat, ko sem je to, da imam to, sem rekel, da bom čist normalno hočem, da bom nad spremembo življenja, da bom vse to, kar delam, pa kar skoraj se družim, bom skoraj ostal isti. No, in to je tudi ostal nesrečno. In zato mogoče gre me pri meni počas, ker nisem čist nič spremeniti hotel, nič. In tudi prijatelji so bili taki, da je vse razumeli, ker včasih je tako, se kakšni grejo stran. Pri meni je pa vse tako bilo, smo tudi jadrat šli skupaj, vse. Pa tudi tako so bili taki, da so pazili malo na me. Ni bilo takih stvari, da bi, da bi sam obstal, pa doma bil sam, ne vem. Vse je bilo isto,
so pa take stvari, ne, da, kaj, da sem kaj pozabil vzeti, pa to tako se je začel, ne, take stvari. Ampak potle tenis igral, ping-pong, vse to delo, no, zdaj zaradi tega, ki mi tle šlo, sem nehal tenisa, ne, ampak zdaj bom ping-pong spet začel. Hočel sem normalno življenje živeti in je bil, ne. In se pa slabšal, seveda, na en način, ne, zaradi demence. Ampak glih zaradi tega, ker sem vedel, nisem šel v kakšne take stvari, ki vem, da tole, ne, recimo, da bi šel peš nekam ali pa kaj, pa ne vedel, ne, pazil sem zmeram, ne. Tako sem, previden sem bil, no. Se pa, meni je veliko bilo to, da so prijatelji vsi bili, ne. Zdaj je pa tako pa šlo, vse je taka generacija, tam čez 70 vsi, ne, se pa že malo zgubali. V šestici smo se dubali skozi, ne. To je bilo skozi normalno vse, ne. Zdaj se pa že malo, ne, eni napride, eni so bolani, ne, ki so vsi že stari, ne. Malo tudi drugi, malo težav. Ja, ne. In se pa manj dobivamo, ne. No, in pa sem jaz rekel, da je dobro, da grem pa spet med ljudi, ne. In to ljudi pa da dom, ne, tle, da sem šel zdaj v fužine, ne. Ne, ker sem zmeral manj ljudi, zmeral manj sem se družil, ne. Pa še tam, ker sem stanoval, ker je bilo to, da smo se med sabo poznali, vsi, zdaj so čisto vse zamenjali, amben ga ne poznaš, ne. Sam ostanaš, no. In pa sem rekel, jaz imam rad ljudi, ne, jaz bi nekam šel, no, in pa sem, nekako smo naredili, da sem šel v fužine, ne. Šli ja, dom, pa, tako kot rečejo, ne, da je fino je to dom takrat, ko si še ne, aktiven, da lahko spoznaš, ja, da biš prijatelj. Ja, se pred sem malo že tako. Ne. Ne, pa tudi fajn je, če pa kaj treba, grem lahko ven, ne, recimo grem na, če me povabijo kakšne, grem lahko ven, ne, tako kaj, ne, recimo. Pa brez skrbi si, ne. Tenis in povsod, ne. Vse ne. Je pa doma, pa že nisem, jaz sem rad kuhal, pa vse, sem se znal, ne. Sem zdaj že ukvarjam zase kuhati, ne. Poleg tega že ne znam več to, pa moš vse pospravljati, vse, pa so tiste zaplačevanje, ne, to moš vse paziti, ne, ali si plačil za un, ne, plačil za to, ne, pa sta pa brat pa sestra rekla, to už sam trpel, ne. Veš, pa moš paziti za stanovanje vse, pa vse tiste plačevanja, ne, da ne už zapozabil, ne, pa to, ne. Si pa vam recimo tako pri vsakodnevnih recimo stvarih, opravilih, kje vidite recimo ta napredek mogoče demence, pa potem tiste simptome, ne, kaj se ve, mogoče takšna situacija, da jo morda malo opišete? A ja, to je bila pa, najbolj je bila ta orientacija, ki sem zgubil, Šibak je bil orientacija že od začetka. Ja, že tako sem bil, sem zmeram vrt v družbah hodil, ne. Sem imel pa res dobre prijatelje, zmeram smo skrb šli, pa bom pa te. Kako si pa pomagaš za orientacijo zdaj? Telefonom, ne? Ja, s telefonom, če je kaj tazga, ne. Ampak zmeram se rečel, nisem, da bi sam šel, razen če kaj iskati, grem pa, dam pa nesem, ne, se to, ne. Ampak sem imel težavo orientacijo, ne. Zato, to sreča je, to, sreča detalje, da smo tole, ne. Ne. Ja, GPS je to dobro obrave, to se naučil in mu pomaga, da ja, ja, to, ne. Pa red, mislim, družba imam red, res. In zdaj, tam sem prijatelj imel, sem zdaj je zmeram manj, to je vse manj bilo, ne, ritual, ne, ne, in mrejem to, ne, ker so vsi stari, to, kaj jaz, ne. Nismo se več družili to, kaj prej, ne. V šestici edin se dobilo. Še tam jih je, ne vem, koliko manj že. Najlepša hvala, zdi pa jaz bi besedo predala še novinarjem za vprašanja, če ima bo kakšno vprašanje, še ali smo vse že izčrpali. Smo kar izčrpali, tako da najlepša hvala. Da, to jaz tukaj sem ja, še malo še tem, moramo kaj dodati. No, to je primer človeka, kako pomembno je, da sprejmeš bolezen. Ne? Če sprejmeš, se organiziraš in on, ko je dobil diagnozo demence, je takrat ravno išla ena avstralsko-slovenska knjiga poezije o demenci, ene naše predstavnice v Avstraliji, ki tam živi, in je prosila za eno izjavo. In takrat slučajno je prišel Tomaž in je dal izjavo, ki je žal nimamo sabo, ne, ki je obšla cel svet.
Ko sem dobil diagnozo demence, se je moje življenje spremenilo na boljše. Bolj sem organiziran, vse si beležim, nobenega športa nisem se odpovedal. Dobil sem prijateljico za celo življenje, demenco, ki me nikoli ne bo pustila in naj tako traja. In on to tako optimistično sprejme. No, skratka, zelo pomembno, da človek sprejme, se organizira, pomembno, da sprejme tudi njegova družina ali prijatelji in kaj je pomembno, da bolezen na tak način, vidite, da je on še samostojen, on je to zdaj živel 7 let sam, kuhal, skrbel je tudi za ženo, ki je umrla, zelo skrbel. No, ekonomsko gledano, če obdržimo bolnika na zgodni fazi bolezni, je mnogo, mnogo cenejše za človeka in za družbo. Zato je smiselno odkriti bolnike z demenco čim prej, da sprejmejo in da jih zdravstvo in sociala poskrbi za njih, potem je tudi ekonomsko velik prihranek. Tako da se tudi zaradi tega zelo splača obdržati bolnike čim dlje na čim bolj zgornji fazi bolezni. Ja, počasno je tudi tisti je uvedel. Pa lahko pokaže, no pokaže, kako narišeš človeka za eno potezo. Pa potem še, ne, pa lahko pa vmes hitro kaj vprašate. Bomo potem kasneje, da posnamejo odbližje. Jaz sem vam res lepo zahvaljujem, da ste prišli in upam, da bomo prihodnič, ko se srečamo, ne že govorili o teh prvih rezultatih novega zdravila, ko bo že potrjeno, da ne bomo o tem razočarali, govorili, ki ste ga zdaj vsi v bistvu smo ga doživeli. Tudi najljepša hvala. Hvala vam.